Upravljanje
so ta del, ki jim je uspel na 150 mašini, potem probali v čim večji meri prenesti še na vse ostale večje sisteme, ki jih imajo, ne. Za preverjanje kvalitete se uporabljajo mikroskopi in 3D skenerji, CT tehnologije, s katerimi lahko pokukajo noter v material in vidijo samo strukturo, ne da bi ga rezali, in na ta način določajo potem in spreminjajo parametre. Kot rečeno, je bil rezultat to, da so dobili skoraj 100% zapolnjene 3D modele. Materiali, ki jih oni uporabljajo in za katere so narejeni profili, ne, so aluminij, jeklo in baker. Te so nekako v eni kategoriji, drugo so pa potem reaktivni elementi, kot je titan in magnezij. Visokotemperaturni so zlitine, ne, kobalt, krom, molibden in wolfram. Software. Software, ki se uporablja za krmiljenje samega printerja, je software, ki se uporablja za pripravo printanja in software v bistvu omogoča spremljanje statusa in monitoring dogajanja v samem printerju. Software je dostopen v več jezikih in ima vgrajene tudi alarmne te parametre, ki sporočajo, če bi šlo v kakšnem primeru kaj narobe. Je tam narejeno veliko teh nekih varnostnih senzorjev, ne, ki te sproti opozarjajo in včasih tudi zaustavijo zadeve. Software, ki ga uporabljajo za samo krmiljenje, ne, je produkt E-plusa in je kot vse ostalo, ne, skozi v razvoju. Nove verzije prihajajo iz interneta, tako da imate vedno nekako možnost uporabljati zadnjo verzijo, kot pri vseh printerjih. Partnerji, ki sodelujejo z E-plusom, jih je kar nekaj. Eden je Voxel Dance, ta proizvajalec, ne vem koliko je znan, oni uporabljajo sicer printerje za pesek, ampak njihov software, ne, je zelo dober za izdelavo teh podpornih struktur. Druga povezava, ki bi jo omenil, je povezava s Siemensom in njihovim NX za 3D proizvodno. Tretji so še bolj znani na področju printanja, predvsem zaradi zelo inteligentnega pristopa pri izdelavi supportov, se pravi podpornih struktur printanja. Materialise je eden prvih in najbrž tudi še vedno vodilni na področju tega pristopa, kako se dela različne podporne strukture, s čim manj možnosti napak ali pa failerjev pri printanju. Octon je nov igralec na tem področju, ki je povzel dejansko, če pogledamo njihovo platformo, on je povzel kar nekaj teh stvari, ki jih je imel do Octona Materialise edini, ne, in pri njem je zanimivo to, da lahko dobite z malo bolj ugodno ceno praktično zelo zanimiv in dober produkt.
Zdaj, če pogledamo pa še te naprave, ki so vezane na 3D printanje, postprocesiranje, se pravi obdelavo potem, ko vi enkrat že dobite printer in mogoče pripravo pred printanjem. Pred printanjem je treba zagotoviti material, ki je primerno homogen in suh. Zato obstajajo te sušilci materialov, obstajajo vakuum cleanerji, se pravi sesalci, mašine za sejanje, se pravi, da lahko reciklirate materijale in ponovno uporabite že rabljene prahe, ki ostanejo po čiščenju izdelanih modelov. Kako se to meša z novimi prahi, je pač odvisen od samega materijala. Včasih se lahko meša več, včasih manj, tipično pa nikoli vedno samo rabljenega, vedno je treba dodajati tudi nov material. Peči so namenjene za sintranje, se pravi, da se neki materiali naknadno še toplotno obdelajo, da se strukture homogenizirajo. Nitrogenski generator je pa pač zadeva, ki je pomembna za reaktivne materiale, kot je titan, s katerimi zagotovimo, da je okolje, v katerem se dogaja sintranje, se pravi v sami mašini, da ne pride do eksplozij, ker če ne bi bilo nitrogena, printanje titana niti ne bi bilo možno. Tle so še različne mašine za sejanje materialov. Struktura, izgleda približno takole. E+ uporablja svoj sistem preverjanja kvalitete in nastavitve pri različnih teh parametrih. Zdaj, kaj to vse pomeni, ni lih toliko zanimivo, kakor to, da v bistvu zagotavljajo res homogeno strukturo, ne glede na to, na kateri površini in na katerem delu delovne površine se odvija gradnja. Ali v sredini, ali nekje pri kraju, vedno je enako. Merijo pri tem vse od same delovne površine do laserja, do nastavitve laserjev in zagotavljajo pač vedno isto učinkovitost. To bi bilo na hitro vse o 3D printerju na prah. Za vsa vprašanja smo vam na voljo še kasneje.